S Primom sem se spoznal lani novembra v Londonu, pa sem si ga šel kupiti, ker me zanima, kakšno okus je. Jaz sem ga videl v bistvu že takoj, ko je ven prišel na YouTubu. Jaz sem prvič poznala o tej pijači tukaj v šoli, mislim, da 20 minut nazaj. Med mladimi je verjetno najbolj popularen, zato ker tega YouTubera, ki je pa Logan Paula, večinoma gledajo otroci naših let. Boxer in vplivneža Logan Paul in KSI sta svojo priljubljenost uporabila za oglaševanje pijače, ki vsebuje okoli 97% vode. Obstajata dve različici. V 500 ml embalaži je nizkoenergijska brezalkoholna pijača. Pri Zvezi potrošnikov Slovenije so skrbno preverili označbe na plastenki in odkrili veliko napak in pomanjkljiv seznam sestavin. 355 ml pločevinka pa vsebuje energijsko pijačo, v kateri je kar 200 mg kofeina, kar na embalaži ni zabeleženo, prav tako ne piše, da ni primerna za otroke. Za primerjavo, to je toliko kofeina, kot če bi spili 2 skodelici kave, kar pri otrocih lahko povzroči vrsto težav s srcem in prebavo, nespečnost, tesnobo in slabost. Jaz pa navadno ne preverjam, kaj v pijačah, ker tako ne vem. Ni tako, kot so ga opisali, presladke. Piše pa, da noter sploh nima kaj sladkorja in pač pol se tako sploh ne ve, kaj je to noter, pač neka sledila. In še cena. Pri nas morajo kupci odšteti slabih 6 do skoraj 13 evrov, v ZDA, odkoder pijača izvira, stane le nekaj več kot 2 evra. V Sloveniji je cena prevelika. Slišal sem, da se Prime prodaja tudi za tako več kot 50 evrov, zato ker so tudi posebne izdaje Prima. Tin Ernest govori o prodaji na tako imenovanem črnem trgu. Zaradi visoke cene je pijača postala tudi statusni simbol. Več ravnateljev nas je opozorilo, da si mladi med sabo različice pijače preprodajate, zato so na nekaterih šolah njihov vnos v svoje prostore prepovedali.